Nadaljujemo z našim premišljevanjem o tem, kako živeti življenje brez obžalovanja, in tokrat v tem tretjem srečanju se osredotočamo na tretje najpogostejše obžalovanje, ki so ga izrazili ljudje, udeleženi v neki raziskavi. Ljudje, ki so preživljali pravzaprav zadnje tedne svojega življenja, so kot tretji najpogostejši razlog za svoje obžalovanje rekli, da si želijo, da bi imeli dovolj poguma, da izrazijo svoja čustva. Čustva so pomemben del našega življenja, vsekakor. In verjamem, da si vsi kdaj želimo, da bi izrazili svoja čustva bolje, pogosteje, natančneje, kakorkoli že pač bi to opredelili. Ker pravzaprav čutimo, da to veliko pomeni, ne le nam, ampak veliko pomeni tudi za odnos. Ker ne moremo imeti zdravega, dobrega, pozitivnega odnosa, če ne moremo biti to, kar smo, izraziti tisto, kar želimo, ali pa če tega ne znamo. Zato bomo nocoj spregovorili o tej temi, ampak ta tema je nasplošno vezana na vprašanje komunikacije in nekaj časa nazaj, ko sem pripravljal eno drugo predavanje, posebej osredotočeno na zakonce, sem našel en zanimiv primer, ki ga bi rad podelil z vami. Pravzaprav primer, ki ponazarja, mislim, da težave ne le med zakonci, ampak veliko krat težave v komunikaciji, ko gre za vse nas. Nanaša se tukaj predvsem na zakonce, lahko rečemo tudi partnerje. Nek teolog opisuje stvari tako, pravi, nedvomno so se težave v komuniciranju začele že zdavnaj. Ne bi bil presenečen, če bi izvedel, da je prvi moški, ki je rekel, moja žena me ne razume, bil Adam. Vse se je verjetno začelo v prvobitnem vrtu, ko Adam vprašal Evo, če je jedla s prepovedanega drevesa, in Eva je odgovorila, drevesa? Katerega drevesa? Težava je postala le še večja, ko je Bog odkril njun prestopek in poklical Adama na pogovor. Napetost je iz minute v minuto naraščala, vse dokler se Adam končno ni vrnil sestanka, ki je odločal usodi človeštva. Eva je takoj pohitela do svojega moža in vprašala, kaj je rekel. Adam pa je skomignil z rameni in odgovoril, nič. In od takrat so stvari šle le še na slabše. Mislim, da v tem primeru, v tej ponazoritvi se lahko najdemo. Ne? Ponavadi moški res reagiramo na vprašanja, ki jih dobimo od naših soprog, tako kot je Adam v tej zgodbi na Evi, na vprašanje ženske, verjetno podobno Evi. Skratka, veliko v našem življenju je vsekakor odvisno od komunikacije, od zmožnosti, da povemo stvari, ki so v nas, da izrazimo tisto, kar čutimo, da izrazimo tisto, kar doživljamo. In ko govorimo o človeku in o človekovi naravi, potem se seveda moramo zavedati tega, da tako imenovani celovit ali pa holistični pogled na človekovo naravo predstavlja človeka kot, če lahko temu tako rečemo, da ne bo zvenelo preveč tehnično, trokomponentno bitje, ne, trokomponentno naravo. In sicer, če uporabimo termine, ki se nekako prenašajo tudi v naš jezik, ko govorimo o našem stanju in o nekaterih izzivih, ki jih imamo, soma ali telo, psihe ali naša duševnost, čustvenost, to področje in pa pneum ali naš duh, intelekt, razum. In seveda takoj, ko omenjamo te besede, verjetno začnemo razmišljati in se spomnimo psihosomatskih bolezni, tako, ne? To je takoj eden od nazivov, ki nam nekako pridejo na misel, ko razmišljamo o tem. Zakaj je pomembno, da izhajamo iz tega, pravzaprav v vseh naših predavanjih v tej šoli boljšega življenja izhajamo iz tega pogleda na človekovo naravo. Seveda to ni celota človekovega življenja. Tu so še naši odnosi, to se pravi naše socialno zdravje, če lahko rečemo, družbeni odnosi, ki jih gradimo in seveda mnogo drugega. Ampak, ko govorimo o nas kot osebnosti, potem lahko rečemo, da so to tri osnovne sestavine. Torej, iz tega nekako izhajamo in poudarjamo to povezanost vsega, kar je v nas. Se pravi, tako duševnega, duhovnega, čustvenega, intelektualnega, ki je povezano tudi z našim telesnim zdravjem. Zato v vsakem od teh naših srečanj govorimo tudi o vplivu določene tematike na naše telesno zdravje. Govorili smo zadnjič o
rekreaciji, ko smo govorili o tem, da je potrebno manj delati oziroma razmišljati o tem, kako svoj čas, ki ga imamo, izkoristimo in uporabimo. Govorili smo o pozitivnem pogledu na svet, ko smo govorili o naši težnje oziroma želji po tem, da živimo življenje zvesto sebi, da smo tisto, kar smo lahko, ne tisto, kar drugi pričakujejo od nas. In danes, ravno tako seveda, ko govorimo o izražanju čustev, bomo govorili o tem, da neizražanje čustev lahko negativno deluje tudi na naše telesno zdravje in seveda obratno velja ravno tako. Skratka, gre za eno povezanost in mislim, da se tega vsi zavedamo, in vsi najbolje občutimo. Ampak ta del, glede na to, da to ni moje področje, bom prepustil strokovnjakom. Nocoj vabim gospod Lidijo Dorčič, da nam predstavi torej del, ki se nanaša na povezavo čustev, torej tega čustvenega vidika našega telesnega zdravja. Pozdravljeni, dobro večer. Se pravi par besed o potlačenih čustvih. Kako nastajajo, zakaj so pomembna, zakaj so nevarna, evo zdaj v parih besedah. Vsa čustva izražamo s fiziološkimi procesi. Pri tem sodeluje celo telo. Čustva niso neke meglice, imajo čisto materialno podlago. Izražamo pa jih prek mišic, glas velikokrat sodeluje, razne žleze in hormoni. Evo nas, za slike sem pa uporabila slike otrok, ker oni brez maske iskreno izražajo svoja čustva. To je otrok, ki se raduje. Vidimo, da nam oči sporočajo radost. Mišice obraza, ust. Otrok včasih gib z rokami. In obvezno da še kakšen glasek od sebe, raduje se, se smeje. Pri tem se pa seveda izločajo tudi določeni hormoni. Potem pogosto občutek, pogosto čustvo je tudi žalost. Solzna žleza izloča solze. Učke pokažejo, da je otrok žalostan, tudi če nič ne reče, ko pride naprimer iz šole ali iz igrišča. Cel obraz to pokaže. Pri odraslih je maska bolj pogosta, ampak če nekoga poznamo, vidimo, da je povešen in da celo telo mal drugače stoji na hrbtenici kot sicer. Potem pogosto čustvo je tudi jeza. Spet oči lepo pokažejo, kaj čuti ta otrok, kako je namrščen, kako grdo gleda. Tudi, če ne govori, vidimo, da je jezen, da se na nekoga jezi. Če pa še spusti kakšen glasek iz sebe, gotovo je glasen. Potem imamo strah. A vas je bilo kdaj in če so strah? Ja, mislim, da smo to vsi dobro izprobali. Se pravi, reakcije so lahko različne. Lahko je samo že na maski videti, na obrazu, da je nekoga strah. Mišice so drugačne, oči se odprejo, ampak so še tudi druge reakcije. Roke so lahko mrzle, blede, pri nekom se lahko tudi tresejo. Se pravi, celo telo sodeluje in kaže čustveno življenje. Potem tudi bolečina. Ali je potrebno, da človek, ko pride zdravniku, začne, joj, kako boli, joj, kako boli. To govorijo ljudi, ki imajo sumljivo bolečino. Boli duša verjetno takrat. In bolečino projicirajo v telo. Vendar, kadar gre za telesno bolečino, ona jasno odkriva skozi držo telesa, skozi obraz, celo telo, kje je in približno še več o tej bolečini. Čustva naša niso ne negativna, ne pozitivna. Oni so naši spremljevalci. Boljše je, da rečemo, so neprijetna ali prijetna. So prehodna in kratkotrajna ali so dolgotrajna. Nas predvsem zanimajo dolgotrajna čustva.
izjemoma močne in kratkotrajne emocije naredijo škodo zdravju. Večinoma pa ne naredijo večje škode, če niso premočne torej te emocije. Večjo škodo pa naredijo tiste trajne, neprijetne emocije, neprijetna čustva, ki nas spremljajo dlje časa. Ker pa je to neprijetno biti dlje časa soočen z lastno bolečino, smo z leti s staranjem postali pravi mojstri v tem, kako se takih bolečin znebimo in takih soočen. Pa smo si celo izmislili razne pregovore, češ da smo postali tudi modri, kako bomo bolečino prelisičili. In zato nam je znan en pregovor, kaj leči ali zdravi vsako bolečino in rano? Čas. To pa ni res. Ni čas tisti, ki zdravi bolečine. Ljubezen je tista, ki jih zdravi. Ampak, če vam damo dovolj časa, bomo počasi vse stlačili in postali neobčutljivi na določeno problematiko, vsaj na zunaj. Kako pa nam to ratuje, da potlačimo čustva? Z razumom zmanjšujemo njihov pomen. Jih zanikamo, zatiramo in pretvarjamo se, da tega sploh ni. Izogibanje čustvom pomeni preusmerjanje pozornosti od čustvenih bolečin na druga dejanja. Če gre za kratkotrajne bolečine, recimo imamo enega otroka, mamica ga je pustila pri nas v varstvu, ona nekam odhaja in otrok zajoče. Kaj bomo naredili? Vzeli igrače in hitro pozornost otroku preusmerili na to igračo, na igro, se bo zamotil, pozabil na tisto ločitev, se zaigral, nehal jokati in stvar bo navidezno zglajena. In resnično bo, ker se bo mamica hitro vrnila, to je ena kratkotrajna bolečina in vse bo rešeno. Težje je, ko se soočamo z bolečinami, razočarani, skrbijo, ki nas spremljajo dlje časa. No, tudi takrat imamo svoje mehanizme, kako premagamo tak negativna čustva. Nekdo se zateka k hrani. To je pogosto pri nas ženskah. Skrb, žalost, negotovost, vse to nas povabi k hrani. To je prijetno, to je ugodje, in velikokrat s tem nadomestimo tisto praznino, ki je nastala zaradi negativnih oziroma, nisem prav rekla, zaradi neprijetnih čustev. Pri mlajših generacijah bo to verjetno tudi kompulzivna vadba, se pravi pretirana telovadba. No, pri starejši generaciji pa rado tudi beg v delo. Zaposlimo se kot tisto otrok s igračo, tak tudi mi z delom, pa nehamo misliti na tisto, kar je povzročilo žalost in razočaranje. So tudi drugi mehanizmi. Pretiravanje z branjem, mogoče, če je nekdo že upokojen, si lahko privošči tudi takšen izhod v sili. Gledanje televizije, nekdo spolno pretiravanje, drug pa pride pozdravila ali celo kakšno drogo. Vsa zdravila, ki so namenjena, da potolažijo naše čustvene napetosti, so narejena za ljudi. Tako, kakor je bergla narejena za to, da ortopedskem bolniku začasno pomaga, da se postavi na svoje noge, tako so tudi ta zdravila narejena za to, da nam začasno pomagajo. Ni se jim treba izogibati, ampak to so zdravila za kratkotrajno pomoč. Pogovori postajajo površinski in svoja čustva preprosto zanemarjamo.
Nekateri simptomi kažejo na to, kakšen je naš odnos do lastnih čustev. Pojavlja se utrujenost, izguba potrpljenja tudi z najbližjimi, pojavljajo se razne nerazumljive nam bolečine, problemi nastajajo v odnosih, prihajajo obdobja pomanjkanja motivacije ali volje in pretvarjamo se, da smo srečni, ko smo v resnici pa zelo žalostni. Če tako neravnovesje med počutjem in življenjem traje dlje časa, naše telo to dobro prepozna. Lastnega telesa ne moremo pretendati. Pravim, če takšna stanja trajajo dlje časa, nastanejo bolezni. Ker že prej smo omenili, da vsa čustva izražamo prek telesa in bolezen zaradi tega neravnovesja nastopi, se zrcali na telesu. Če nam povemo, da gre za neko psihosomatsko bolezen, je to zelo nedobro došlo. To ljudje ne primajo z zadovoljstvom, ker praktično za njih to pomeni, kot če bi rekli, sam si si kriv. Pa ne gre za to. Gre za en poskus, da se stvar ozavesti. Mi točno vidimo, kako nihajo te psihosomatske bolezni. Kako njihovo število raste, naprimer, proti koncu konference, proti koncu spraševalnega obdobja. Poleti ni gastritisov, septembra ni gastritisov, ampak število raste proti decembru in maja meseca, aprila, sredi aprila pa maja. Ravno tako so rizični prazniki. Dan mrtvih in Božič. To so prazniki, ko družine prihajamo skupaj, ko vsi odnosi niso razčiščeni, ko vse stvari niso bile predelane, a mi moramo priti skupaj in moramo se pretvarjati, da je vse v redu, pa ni v redu. Takrat lak raste, takrat so angine pectoris in tako naprej. Za OF ni takšnih težav. Ali pa za dan kulture. To so taki dnevi, ki res nimajo s tem nobene povezave, ampak so prav taki topli prazniki, ko vidimo, da število teh težav narašča, izstopa, je malo več kot sicer. No, katere so to bolezni? Vnetja prebavil. Recimo, gastritis, vnetje želočne sluznice, vnetje sluznice dvanajsternika, kronična črevesna, vnetna črevesna bolezen. Eto, to so osnovne. Če? Rana na želocu tudi, ravno tako. Afte. Potem so to bolezni srca in žilja, predvsem zvišan pritisk in angina pectoris. Lahko tudi infarkt. Kožne bolezni. Nekdo je mogoče naredil vse preiskave, nikjer nobene alergije, poln pa je nekih mozoljev, ki so navidezno podobne kot krivice. In mnoge druge bolezni, začenši z ljuskavico, vedno izbruhnejo bolj, ko gre za čustvene tenzije, lahko pa tudi za okužbe, ker je imunni sistem takrat vedno malo ogrožen. Potem imamo bolečine v mišicah, veste tisto, trd vrat, bolečine v mišicah ramenega obroča in tudi v križu. Ter avtoimune bolezni. To so bolezni, na katere gotovo vpliva več faktorjev. Gotovo je tu velik vpliv načina življenja na splošno. Prehrana, spočitost, telovadba. Vendar ne pozabimo, da so mnoge od tih na udaru tudi, ko naša čustva niso oziroma naši odnosi niso usklajeni in čustva predelana.
naše bogatstvo, tudi takšna, ki bi mi označili kot negativna, pa sploh ni rečeno, da so negativna. Naprimer, jeza nas lahko spodbudi na akcijo in ne na agresivnost. Jeza lahko v sebi nosi moč in energijo za neko spremembo, ampak na sebi, ne na drugem. Potem sram kaže, kje so naše meje. Strah, dokot smo varni. Žalost nam je v pomoč, ko se z nekom poslavljamo. Krivda pa je najtežja bolečina in vprašanje, če zato ne potrebujemo tudi pomoč kakega strokovnjaka. Hvala. Pa videli smo kar širok spekter, seveda čustev, zagotovo bi lahko šli še naprej in raziskovali še variante na to temo, kot rečemo, različne naše čustvene odzive, ki so, ampak mislim, da to, kar je bilo tako nazorno lepo predstavljeno, nam kaže to, čemer smo govorili na začetku, povezanost našega telesa z našimi čustvi. Tega, kar je v nas, s tem, kar se vidi veliko krat na zunaj, kot je tukaj bilo rečeno. In ko govorimo danes o tem, kako izraziti naša čustva, potem seveda lahko rečemo, da verjetno večina nima tako velikih težav z izražanjem prijetnih čustev, pozitivnih, če lahko tako imenujemo. Ne, se pravi, veselja in podobno. Morda izražamo to na različne načine, ampak to nekako še znamo, še uspemo. To ni tako kritično, če lahko rečemo, kot nekatere druge stvari, ki jih potlačimo v sebi. Veliko krat, veliko pogosteje pravzaprav potlačimo v sebi tista neprijetna čustva, negativna žalost, strah, jezo in podobno. In ko govorimo o čustvih, potem se moramo zavedati ene od stvari, ki smo se eno kratko že dotaknili, ampak prav je, da jo ponovimo. A to je, da v našem življenju obstajajo določene meje, kot smo tudi sedaj slišali, in da ena od zakonitosti meja, kako meje pravzaprav deluje, oziroma kaj na meje pomaga v življenju, to, da se začnemo zavedati, zakaj smo odgovorni in zakaj nismo odgovorni. V našem prvem predavanju smo rekli, da smo odgovorni zase. Odgovorni smo pa seveda tudi drug drugemu, ker ne živimo vsak na svojem planetu, da bi lahko živeli, kakor želimo. Skratka, obstaja ta odgovornost zavedanja, če lahko tako rečemo, da svojimi ravnanji, svojimi dejanji vplivamo drug na drugega. Mislim, da se tega vsi zavedamo. Ampak ko gre za naše čustvene odzive, potem smo za te odzive odgovorni mi, ne druge osebe. Mislim, da je to ključno, da se začnemo tega zavedati in to tudi upoštevati. Ker veliko krat rečemo, razjezil si me, jezen sem zaradi tebe, žalosten sem zaradi tebe. Lahko druga oseba seveda naredi nekaj, na kar je odziv z čustvom jeze, žalosti ali nečesa drugega, povsem, da rečemo, legitimen, logičen odziv. Ampak še vedno ostaja vedno vprašanje pri nas, kako v resnici se bomo odzvali. Mi smo tisti, ki dovoljujemo, da neko dejanje v nas sproži neko določeno čustvo. Res, da ko gre za neke, da rečemo, travme ali neke izjemne dogodke, v hipu, ko se nekaj zgodi, nimamo tistega nadzora nad sabo, kot bi si mogoče želeli in bi se rekli, aha, zdaj se lahko odločim, kako se bom odzval ali odzvala. Skratka, preprosto odzovemo se, impulzivno, bi lahko tudi rekli. Ampak ne mine dolgo. Težko je reči seveda koliko in od situacije do situacije različno. Ko pridemo do točke, ko vendar le lahko začnemo razmišljati o tem našem odzivu, ko se lahko glede njega odločimo. Ali bomo v tistem začetnem odzivu, s katerim smo se odzvali, šli naprej, nadaljevali, ali pa se bomo na tej točki ustavili in poskušali poiskati nek drug odziv, ki bo tudi koristnejši za določeno situacijo. Ker naši čustveni odzivi, predvsem ko gre za tista neprijetna čustva, se pravi čustva, ki negativno vpliva, da rečemo, tudi na naše medosebne odnose, ti odzivi sami po sebi seveda imajo veliko moč.
in vpliva ne le na nas, ampak na drugo osebo ravno tako. In kar se nam veliko krat dogaja, je, da ker se ne želimo spremeniti, da rečemo, ker ne želimo spremeniti ravnanja, preprosto ustrajamo v tistem začetnem čustvu. Ne? Prav je, da se jezimo, ne? Ker nas je nekdo razjezil. Ker zdaj, če se bi nehali jeziti, da zelo posplošimo to situacijo, bi izgledalo kaj? Da to, kar je ta druga oseba naredila, ni tako hudo in da smo mi naredili narobe, ker smo se odzvali s to jezo. Mi pa ne želimo seveda priznati, da smo naredili narobe, zato je lažje ustrajati v jezi. Ne? In potem preprosto pride do tega, kar poznamo, ne? Tihih dnevov in tako dalje, recimo v odnosih zakonci ali pa v družini, ali pa do loputanja vrat, kaj jaz vem, pač odvisno, kdo je na drugi strani. Ampak preprosto, veliko krat nam je lažje ustrajati v tem začetnem čustvu, stanju, odzivu, kot da bi se ostavili in rekli, čakaj malo. A res to hočemo, bo res to prineslo tudi rešitev težave, ki očitno je. In seveda predvsem, ko gre za negativna čustva, ta neprijetna čustva, je toliko bolj pomembno, da se zavedamo te svoje odgovornosti. Da je čustveni odziv, predvsem na daljši rok, če lahko tako rečemo, gledano naša odgovornost. Drugi ljudje lahko naredijo marsikaj, prispevajo marsikaj, da pridemo do točke, da se odzovemo, kot se ne želimo tudi, ampak v nekem trenutku imamo možnost preprosto ustaviti se, odločiti se in razmisliti o tem, ali bo to koristilo in pomagalo. In danes bi kot primer čustvenega odziva vzeli čustvo jeze, ker mislim, da je to eno od najpogostejših čustev, s katerimi se srečujemo. In mislim, da je dobro, da ga razumemo na nek način in da skozi to vidimo tudi vzorec, model, kako ravnati v praktičnih seveda situacijah, pa tudi v situacijah, ko gre za neke druge odzive čustvene, ki se pojavijo. Ko gre za jezo, kot smo videli prej tisto simpatično slikico deklice, ki je tako hudo gledala, ne, in otroci res to obvladajo, takoj vemo, kdaj so jezni, ampak mimo grede tudi pri nas se vidi, kot je lepo bilo rečeno. Ne. Če se vrnem na Adama in Evo prej, ne, moški bomo vedno rekli, ko nas ženske, žene vprašate, partnerke, kaj je narobe, bomo rekli, ah, nič, ne. In ve bote tudi znali včasih to reči. Ampak dejstvo je, da vsi vemo, da je nekaj narobe. Zakaj? Tudi, če se ne zavedamo svoje odgovornosti, tem preprosto vidimo drugo osebo. Govorica telesa izdaja. Ne smemo pozabiti tega, da ko gre za našo komunikacijo, šteje to, kar vidimo, bolj kot tisto, kar slišimo. Mi lahko rečemo, kako je dobro, ampak človek nam ne bo verjel, ki smo mu to rekli. Ker preprosto nas vidi, kako smo to rekli, sliši to našega, ko so vidi izraz na našem obrazu in podobno. In ko gre za čustva, torej jezo kot tako, to prepoznamo. Pri otrocih in pri odraslih enako vidi se, ne rabimo spraševati. Sicer mi vprašamo, kar je zanimivo, veliko krat vprašamo, ne, a si jezen, jezna? Ampak ne zato, ker ne bi vedeli, saj vemo, da je ta oseba. Ampak bolj si želimo slišati odgovor ne, da bi se pomirili. Sploh, če čutimo malo neko krivdo ali pa odgovornost za to, da smo nekaj prispevali k temu. Čeprav nam je čisto jasno, zakaj gre. In v ozadju jeze tega čustva, recimo, pa tudi nekaterih drugih čustvenih odzivov, recimo krivde, občutka krivde, sramu in še nekaterih drugih, je ena zanimiva zadeva, ena zanimiva dinamika. Enkrat smo tukaj na tem mestu, ko smo govorili o odpuščanju, že govorili, ne, ampak ker verjamem, da nismo bili vsi takrat, bi jo na kratko samo predstavi. In sicer dinamika dolga. Kdaj se pojavi jeza? Kdaj ste jezni? Tako, mi imamo pričakovanje, ni izpolnjeno, to se pravi, kaj se vzpostavi takoj. En dolžniški odnos, ne? Nekdo je bil dolžan, po našem mnenju, nekaj narediti, nekako odzvati se, ravnati, karkoli že pač, tega ni naredil in zato se odzovemo z jezo. Se pravi, vzpostavi se en čisto jasen dolžniški odnos, dinamika dolga je tukaj v zadju. Ko ne dobimo tistega, kar pričakujemo, ko ne dobimo tistega, kar mislimo, da nam pripada,
ko ne dobimo tistega, kar mislimo, da bi bilo prav, da dobimo in karkoli je že to. Lahko je to na čustvenem področju, materialnem, lahko je to v službi, kjerkoli, sploh ni pomembno. Skratka, takoj se vzpostavi ta odnos, to neravnovesje. Seveda, ker ko imamo dolžniški odnos, imamo neravnovesje v odnosu. Nimamo skladnosti, nimamo harmonije več. Harmonija je porušena, ker imamo nekoga, ki je dolžan in nekdo, komor je ta dolžan. Skratka, nimamo dveh enakopravnih, če lahko rečemo, deležnikov v nekem odnosu. Ampak je neravnovesje. In kadarkoli se pojavi, seveda, to neravnovesje, ga poskušamo mi na nek način, rečemo temu, kompenzirati. Ne? Poskušamo pokazati, kaj se dogaja. In seveda, naš odziv največkrat v takih primerih, ko čutimo, da nam je nekdo nekaj dolžan, kar nam ni dal, je jeza. In dlje, ko to traja, dlje, ko to poskušamo tlačiti nekako v sebi, dlje, ko na vprašanje, kaj je narobe, in včasih resnično, morda nekdo ne ve, kaj je narobe, kaj je tisti vzrok, zaradi katerega se je pojavila ta jeza, tudi te situacije so možne. Dlje, ko na to vprašanje odgovarjamo z ah, nič, ali pa nečim podobnim, dlje je ta odnos v tem neravnovesju, je porušen, je nefunkcionalen. In seveda, takšna disfunkcionalnost v odnosu ne pripelje do skladnih odnosov. In potem, ko gledamo z pozicije, mogoče nekaj let kasneje nazaj, in ko vidimo, česa nas to, da nismo na pravilni način, na primeren način izrazili teh svojih čustev, ki so bila v nas, razčistili, ko temu rečemo, te situacije, takrat seveda to obžalujemo. In vidimo, da nas je to na nek način oropalo nečesa, kar bi lahko sicer imeli in da smo v tej situaciji in zaradi tega izgubljali pravzaprav vsi, ki smo bili v to vključeni. Lahko sta to dve osebi, samo lahko jih je tudi več. Ampak dokler ne pride do vzpostavitve enega pravega razmerja, pravega odnosa, se pravi, izgubljamo vsi. Torej, za čustvom jeze ta občutek, dolžan si mi, dolguješ mi. Moral bi nekaj, morala bi nekaj, pa nisi, zato sem jezen. Pri otrocih je to isto. Oni se razjezijo pač, če mi rečemo, da ne smejo gledati risanke. Banalno za naše razmere, bi rekli. Ne? Ampak nekako oni razmišljajo o tem, to je to, kar nam pripada. Ne? To je to, kar mi rabimo. Ne vem, kako razmišljajo, ker takrat, ko smo bili v teh letih, nismo analizirali svojega razmišljanja. Ne? Ampak smo se preprosto odzivali. Zdaj mama ali ata ne dovolji tega in jaz sem jezen. To je to, kar se dogaja. Ne glede pri kom, se pravi, otroci, starejši, vsi v ozadju čutimo, da nismo dobili tistega, kar bi morali in da se je zato nek odnos porušil in odzovemo se z občutkom jeze. Tisto, kar je pri tem zelo pomembno še poudariti, je, da nas seveda ta občutek, to čustvo, ta dogodek lahko začne nadzorovati na nek način. In zato začnemo s časoma govoriti o ljudeh, ki so zagrenjeni. O ljudeh, ki se jezijo na ves svet. Ste že kdaj srečali koga takega? Imate občutek, da se jezi na ves svet. Jezi se na vas, pa čeprav ste ga prvič ali pa je prvič srečali in pojma nimate, zakaj se jezi. Ampak preprosto jezi se. Ne? Ko ne razrešimo te čustvene napetosti, ko ne razrešimo tega nefunkcionalnega odnosa, seveda se na nek način navadimo na življenje s tem in to prenašamo, začnemo prenašati na vse odnose. Največkrat se zgodi, recimo, da, če uporabim lahko to besedo, ne, pokasirajo tisti, ki so najmanj krivi. Recimo, zgodi se nam neka situacija v službi. V službi preživimo 8, 9, 10 ur različno. Jezni smo. Nismo dobili, karkoli že to je bilo, kar smo mislili, da nam pripada. Pridemo domov in doma naletimo na naše najbližje, oni pa naletijo na tempirano bombo. Samo vprašanje, beseda, pogled in eksplozija je tukaj. In potem se tisti, ki niso krivi, ne, sprašujejo, kaj se dogaja. In če tega konflikta, te jeze, tega čustva torej ne razrešimo, ne izrazimo, potem preprosto vidimo, da seveda izgubljamo. Največ izgubljamo mi. To je vedno pravzaprav ena zanimiva zadeva. Mi si mislimo, da če se bomo na nekoga jezili, bomo tej osebi jasno povedali, kaj je narobe. Ampak
ne povemo s tem jasno, kaj je narobe. Preprosto mi izgubljamo. Veliko krat se zgodi, da tisti, ki nam je nekaj dolžan, živi povsem mirno naprej. Povsem mirno. Mi pa se po domače žremo, ne? Mi se grizemo, mi premlevamo ta dogodek v sebi. Mi o tem dogodku govorimo drugim ljudem. Vsem povemo, kakšna je ta oseba. In vsi vejo, da smo jezni na to osebo. In kaj se začne tukaj dogajati? Začne se dogajati to, da nas ta dogodek, ta neraščiščena jeza, to potlačeno čustvo začne nadzorovati. In da vse, kar se nam v življenju dogaja, začnemo gledati skozi perspektivo teh dogodkov, te osebe mogoče, za katero mislimo, da je krivec oziroma tega našega čustva. In seveda, ni treba biti doktor znanosti, da ugotovite, da to na življenje ne vpliva pozitivno. Da ima zelo, zelo negativen vpliv. In seveda zato je jasno, da je še kako moder en svetopisemski nasvet, ki pravi, znebite se jeze. Ampak mi bomo seveda rekli, a lažje reči kot trdi. To lahko reče nekdo, ki ne ve, kakšna krivica se je meni zgodila. To je čisto enostavno reči, ampak kako bomo to naredili? To je tisto, kar predstavlja tukaj velik odziv. Ne znebiti se jeze. Vsekakor, to je ključno. To ne pomeni, da se jeze znebimo na ta način, da nikoli več v življenju ne bomo jezili. Ampak, da tisto čustvo, ki smo ga tlačili, potiskali nekje v sebi, tisto, kar nas je začelo razjedati od znotraj, kar je začelo napadati naše zdravje tudi, kar je še kako negativno vplivalo na naše odnose, preprosto dajmo ven iz sebe, da se na ta način tega znebimo, da se na ta način tega razbremenimo. In seveda pri tem je ključno pomembno, da ravnamo prav. Sploh, ko gre za zelo močna čustva in je za eno takih močnih čustev. Tu se zelo jasno vidi, kaj mislimo, kaj čutimo, ko smo jezni. V takih primerih posebej je pomembno, da pristopimo temu na en zdrav in pravi način. In kako ta način zgleda, kako ta učinkovit način zgleda, kako učinkovito komunicira čustva in občutke, ki jih imamo, ne glede na to, za katero vrsto čustva in občutkov, ki jih želimo komunicirati, izraziti ali pa se soočiti z njimi. Recimo, mogoče z nekimi našimi strahovi, ki jih imamo, se moramo soočiti. Je ključno, da pri tem izražanju, soočanju, razčiščevanju, karkoli drugega uporabili tukaj kot izraz, ki opisuje to našo dejavnost, vedno izberemo pravi trenutek za to. Še posebej, ko gre za ta močna čustva, kot je recimo jeza. Ni vsak trenutek pravi, da zadevo razčistimo, da se o njej pogovorimo. Preprosto, ko smo jezni, ko v nas vre, ni pravi trenutek za to. Sicer takrat najbolje povemo, kaj čutimo. Takrat ne rabimo nič razmišljati o tem. Takrat samo leti iz nas. Ampak vemo, vsi vemo iz izkušenj, da večino tega, kar v takšnih okoliščinah izrečemo, kasneje obžalujemo. In zato je ključno izbrati pravi trenutek. Pravi trenutek je seveda katerikoli trenutek, ko se lahko umirimo, ko smo mirni, ko ni nekih zunanjih pritiskov na nas. Ko ne rabimo, če se o tem pogovarjamo, če želimo izraziti svoje čustva in občutke, to, kar je neko dejanje povzročilo v nas, ne rabimo gledati zraven na uro, koliko še imamo časa, da to povemo, ali pa ko kuhamo zraven, ali karkoli drugega počnemo, beremo časopis. To niso pravi trenutki. Če se želimo o teh stvarih pogovoriti, izberemo trenutek, ko ni zunanjih motenj, ko se lahko usedemo, z osebo ali osebami, odvisno, ko me res zdaj posebej, če se osredotočamo na jezo, pogovorimo iz oči v oči. Brez motenj. Če imamo male otroke, potem ko otroci grejo spati. Ne prej. Ko imamo mir, ko lahko zadevo recimo razčistimo. Mislim, da to je ena od stvari, na katere pogosto pozabimo. Ker v naših mislih je seveda še ena druga misel. Da je treba čim prej urediti stvari. In res jih je treba čim prej. Ampak to ne pomeni takrat, ko smo v navalu vseh teh čustev, ko to vse vre iz nas. Ampak ko lahko malo vdihnemo, se za hip ustavimo in preprosto zbrano, logično, smiselno, brez
žaljenja povemo tisto, kar želimo povedati. Druga stvar, ključna pravzaprav ravno tako pri tem je, da povemo svojo zgodbo v smislu, kako mi zadevo doživljamo, kaj se dogaja v nas. Ko gre za čustva, predvsem tista čustva, ki se pojavijo kot posledica neke napetosti v odnosu in je za eno takih čustev, zagotovo lahko in verjetno še kakšno drugo čustvo, je ključno, da govorimo o sebi in o tem, kar se dogaja v nas, ne o drugi osebi. Ne ti si rekel, to ti si naredila, ono ti si takšen, vedno to narediš, nikoli tega, potem vemo, kaj se zgodi. Potem tisti drugi začne, ti si pa takšna, ti si pa to rekla, ti pa z tega nisi naredila. In potem spet mi vrnemo nazaj, potem spet drugi vrne nazaj. In na koncu smo se začeli pogovarjati jezni, ampak še bolj jezni smo, kot smo bili na začetku. In potem si rečemo, ah, brez veze, nima se smisla z njim pogovarjati, z njo pogovarjati, zaloputnemo zvrati, kaj mi je sploh bilo, da sem z njim začel živeti. Vse poznamo te stvari. Ampak problem ni sploh tam, kjer mi mislimo, da je problem je tam, da nismo začeli na pravi način, da nismo povedali svoje zgodbe, da nismo povedali, kaj se dogaja v nas. To ne pomeni, da ne bomo govorili o nekih dejanjih, ki so bila storjena. Morda nas je nekdo prizadel, povzročil bolečino. In morda ta oseba, ki je to naredila, niti tega ne ve, ali pa o tem ni razmišljala, ko je to naredila. Veliko krat se zgodi, da kaj rečemo ali naredimo, vsi to vemo, mislim da. Pa tisti, ki to sliši, komor je to namenjeno, doživi pa vsem drugače, kot smo mi doživeli. In zato je ključno, da v tej fazi ne napadamo, da nismo agresivni. Ker vsi vemo, ko nas nekdo napada, se mi začnemo braniti. To je logično. In najbolj učinkovita obramba je napad. In seveda potem na drugi strani se drugi začne braniti, najbolj učinkovita obramba je napad. In potem se napadamo pri tem. Zato govorimo o sebi, tako imenovani jaz govor, kaj mi mislimo, kaj mi doživljamo, kaj se v nas dogaja. Omenimo dejanje, glej, tvoje besede, tvoje dejanje je povzročilo meni to. In veliko krat boste videli, če na ta način pristopite, da oseba na drugi strani preprosto bo rekla, kako je to mogoče. Tega sploh nisem mislil, recimo. In seveda, zdaj ni trenutek tudi, ne, če smo mi kdaj na drugi strani, da začnemo, ah, daj ne bodi občutljiva, no. Kako si lahko to misliš ali nekaj takega. Ampak preprosto sprejmimo, da obstaja neka druga perspektiva, nek drugi zorni kot dogodka, o katerem govorimo, ki ga doživljamo in ki izvaja neki čustveni odziv v nas. Zato je tretja stvar tako ključna, vedno, a to je, da poslušamo. Posebej, ko gre za te močne emocije, močna čustva, jeza, prizadetost, recimo žalost, ki jo je povzročilo neko dejanje. Naučimo se poslušati. Jaz vedno, ko govorim o tej temi, rečem, Bog nam je dal dve ušesi in ena usta. To je zapravo razmerje 2:1. Več poslušamo, manj govorimo. Poskušajmo razumeti perspektivo druge osebe. Poskušajmo razumeti neka pojasnila, ki so bila dana za neke stvari, neke reakcije. Poskušamo razumeti, da se mogoče mi, kako skozi neke naše filtre stvari vidimo in doživljamo, ravno tako lahko motimo. Da morda res ni bilo mišljeno tako. Ampak to poslušanje velja za obe strani. To pripovedovanje svoje zgodbe velja za obe strani. Vsak naj pove svojo perspektivo, vsak naj posluša to perspektivo in pogled drugega. Edino na ta način lahko seveda razčistimo zadevo, ki predstavlja nek dolžniški odnos v medsebojnem odnosu. Edino na ta način lahko odnos ne samo zgladimo navidezno, ampak ga postavimo na en zdrav temelj. In edino v takšnem odnosu, ko sta obe osebi pravzaprav želni razrešiti situacijo in sta pripravljeni poslušati, ne da se branita s tem, da napadata drugo osebo, lahko pride do tega, da znamo, si upamo izraziti svoje čustvo. Ker če tega ni, če tega ne moremo vzpostaviti, če tega ne naredimo, če se okrog tega niti ne dogovorimo, potem bomo verjetno začeli razmišljati približno tako. Ne? Zdaj sem mu povedala, pa me je še bolj prizadel, to se pravi naslednjič, mu ne bom povedala.
ampak bom to nekako nosila v sebi ali nosil, čisto vseeno, z katere strani gre. Ne? Ali pa zdaj sem mu poskušal lepo ji povedati, ne? Pa me ni razumela, se pravi, naslednjič bom malo manj lepo poskušal povedati. To je naše razmišljanje. Skratka, zelo pomembno je, da ko gre za to, da čutimo, da moramo nekaj povedati. Enostavno, spostavimo ta okvir, se dogovorimo, ko govori eden, drugi posluša, ko drugi govori, ta posluša. Če kaj ne razumemo, vprašamo, ponovimo neke stvari, razjasnimo jih. V takem pogovoru zelo prav pridejo vprašanja ali pa razmišljanja v stilu, torej, misliš to, torej, s tem se je zgodilo ono. Skratka, razjasnimo stvari, da bomo prepričani, da razumemo drugo osebo, poskušamo razumeti. Ker v takšnem okolju lahko res izražimo tisto, kar čutimo, kar je v nas in tega ne tlačimo v sebi. Ker če tlačimo, poleg teh telesnih odzivov, psihosomatskih bolezni, seveda ta zagrenjenost, recimo pri jezi ali nekaj drugega, okuži naše življenje, celo življenje, vse naše odnose, kot smo rekli. Enostavno ne moremo brez tega, začne nas to nadzirati. Seveda, če govorimo o tem, da se bi znebili jeze, je to prvi del, prvi korak, skratka, da jo povemo. Da povemo konkretno, kaj je tisto, kar je v nas sprožilo ta odziv, zakaj smo se tako odzvali, prizadeti, zakaj smo, zaradi katerega ravnanja in podobno. In potem naslednji korak, ki pa sodi seveda ravno tako v ta nis in nekako ta nis tudi zaključuje, je sploh, ko gre pri jezi, da se naučimo, da znamo odpustiti. Ker ko odpuščamo, ko smo govorili o odpuščanju, tisti, ki ste bili, so se spomnili, da več kot enkrat sem rekel, pa vam danes tudi ponovil, odpuščamo zaradi sebe. Največ z odpuščanjem sebi koristimo, ne drugi osebi. Lepo je, zaželeno je, vsi si želimo to, da seveda odnos, ki je porušen, se znova vzpostavi, ampak včasih se ne. Takrat pa, ko mi odpuščamo, ko mi razčiščujemo ta čustva, ko smo povedali in odzivi na to, ko povemo, niso vedno pozitivni, nažalost. Nažalost. Ampak tu gre spet za to, zakaj smo mi odgovorni? A smo odgovorni za to, kako se bo druga oseba odzvala? Ne. Nismo za to odgovorni. Mi smo odgovorni za to, da naredimo svoj del. Da povemo, izrazimo, da svoje strani seveda poskušamo tudi razumeti. Ampak ne moremo prisiliti druge osebe v pozitivno odziv. Ne moremo je prisiliti to, da se znova spostavi to odnos. Ne moremo je prisiliti v karkoli drugega. In v takšnih situacijah, posebej, ko gre za to čustvo jeze, tako kot pri dolgu sicer, imamo vedno na izbiro samo dve možnosti. Ali zahtevamo plačilo dolga, ali pa ga izbrišemo. Ko gre za medsebojne odnose, je dolg, ki se je zgodil, praktično nemogoče poplačati. Nemogoče. Zato je to edino smiselna opcija. Izbrisati. To ne pomeni, da dovolimo osebi drugi ali osebam, da z nami delajo, kar hočejo. To ni dovoljenje za to, da z nami nekdo ravna, kot temu rečemo svinja z mehom. Ohranjamo svoje dostojanstvo vsekakor. Ampak skozi to izražanje, torej prvi del, ko se znebimo teh svojih negativnih čustev, občutkov, potlačenih, ki so v nas, in skozi odpuščanje koristimo sebi in ohranjamo svoje dostojanstvo. Ne moremo vplivati vedno na drugo osebo tako, kot bi si želeli, ampak to je tisto, kar lahko naredimo. In ko gre za izražanja tako močnih čustev, Jezus smo vzeli samo kot primer, lahko bi govorili seveda tudi o nekih drugih čustvih, lahko bi morda vzeli strah, s katerim spet obstaja neka posebnosti, kako se z njim soočamo. Seveda ni isto. Ampak dejstvo je, da pri vseh teh stvarih na koncu vedno pridemo na nekaj podobnega. Na primeren trenutek, ko se s tem čustvom moramo soočiti in na primeren način, ki ga moramo tukaj uporabiti pri tem. Ne gre samo za to povej, ampak tudi razmišljati o tem, kako. In ko govorimo o čustvih, seveda vsi vemo, da ta zelo, zelo močno vplivajo na naše življenje. In da se izražajo, kot smo slišali,
čisto konkretno. Tu so. In tisto, kar je potrebno, seveda ne, da se znebimo čustev, v smislu, da nimamo nobenih čustev, ampak da se znamo odzivati na pravi način, da znamo s temi čustvi, ki so v nas, z temi našimi čustvenimi odzivi, ki so prav tudi ravnati, prav pristopiti. Ker na ta način si zagotovimo to, da na koncu svojega življenja ne rečemo, oko bi le znal izraziti svoja čustva. Ker ko jih izrazimo, ugotavljamo dve stvari. Delamo dobro sebi in odnos, v večini primerov, seveda ne vedno, kot sem rekel, se dvigne na eno višjo raven. Če sta obe osebi za to odprti, jasno. Če nista, potem ne gre. Ne? Ampak če sta osebi odprti, se dvigne na eno višjo raven. Zato ne gre za to, da se naučimo čim bolje skrivati svoje čustva, tako da ljudje ne bodo vedeli, kaj se v nas dogaja, tako da bomo na vsako vprašanje, kako si odgovorili za dobro in podobne stvari. Ampak gre za to, da znamo na čim boljši način ta čustva izraziti. S tistimi pozitivnimi, prijetnimi, nimamo toliko težav. In tistih se nekako veselimo skupaj. Ne? Ampak ko gre za ta manj prijetna čustva, seveda tu se pojavijo večji odzivi in tukaj treba vložiti nekaj več v to. Ampak tako kot velja za vsa ostala področja v našem življenju, vložek, ki ga damo v to, se splača. In je pravzaprav, kot ugotovimo kasneje, veliko manjši, veliko manj truda, prizadevanja je bilo vloženo v to, kot mi kasneje dobimo iz tega ven. Seveda, še enkrat podarjam, če sta dva ali koliko jih je pač treba za to. Ampak tisto, kar lahko, ne glede na to, kar je, naredimo vse, kar je v naši moči, da imamo, če lahko spet citiram in svetopisemski del, mir, mir za vsemi ljudmi, kolikor je v naši moči. Drugih pa ne moremo pri tem prisiliti. Tako da bi vas spodbudil seveda, da čustva, predvsem tista neprijetna, torej, ki so ne, poskušate tlačiti sebi, ne izoblikujete strategij, kot smo videli, jih je kar nekaj, ki jih lahko uporabimo. In če smo iskreni, bomo prepoznali, da smo se vsi že kdaj poslužili katere od teh strategij, ko smo čutili neka taka močna čustva v sebi. Lahko se obrnemo ali k hladilniku ali k delu. Čisto vseeno. Pač odvisno, kdo smo, kaj smo, kako reagiramo. Ampak na koncu ugotovimo, da problem je še vedno tu. Čustva s tem nismo pregnali, malo smo ga mogoče postavili na stran, malo smo se potolažili, kot smo slišali, kot otrok z igračko, ne? Smo dobili svoje, ampak potem, ko igračka ni več zanimiva, se spet razjočimo. Ali pač reagiramo kako drugače. Zato naučimo se ravnati zdravo s čustvi, tudi izraziti jih na en primeren, ustrezen način in zagotovo bomo živeli življenje, če ne čisto brez, pa vsaj z veliko manj žalovanja. S tem smo prišli do konca tega našega tretjega srečanja. Naslednjič nadaljujemo s četrtim, predzadnjim, ko govorimo o tem, kako dobro in koristno je ohraniti stike s prijatelji.